Spoštovani, lepo pozdravljeni. Tudi tokrat bomo obelodanili nekaj mariborskih gospodarskih zgodb. Najprej bomo predstavili umetnico, ki se imenuje Mao Tara. Obiskali smo uspešno mlado ekipo Flawless Coat in podjetje z dolgoletno tradicijo Auto Steklo Center v Mariboru. Torej, kdo je Mao Tara? Kot brezposelna oseba je Barbara Štancer pričela razvijati svoje podjetniške veščine kot udeleženka programa PVSP za problemsko območje na Mariborski razvojni agenciji. Danes so njene slike prevzele številne ljudi. Kupilo jih je že več kot 1000 oseb iz različnih koncev sveta. Pa spoznajmo, kako se je vse skupaj začelo. Štancer, znana kot umetnica, mariborska umetnica, ki je pa uspela tudi v tujini in pomaga na poseben način s svojimi umetninami ljudem. Zdaj pa nas več zanima, kako si se spomnila tega in odkot ti ta znanja in ta odločitev za to področje. S čim se sploh ukvarjaš na začetku? Ne? Ja, hvala. V bistvu poznana sem po imenu Mao Tara. To je umetniško ime in ustvarjam se pod tem imenom. Tako kot si rekel, moj glavni namen ustvarjanja je v bistvu pomoč ljudem oziroma prebuditi tisto iskrico v ljudeh, da se zaneti, da spodbudimo nekim življenjskim spremembam, tistim pozitivnim seveda. In začelo se je v bistvu že v mojem otroštvu. To so darovi, želje in vse, kar sem počela od nekdaj. Pa sem seveda, tako kot nas večina, šla najprej po drugi poti, tisti bolj racionalni. In prišel je trenutek, ko sem enostavno čutila, da ne bom izpolnila svojega poslanstva in ne bom zadovoljna, dokler ne začnem ustvarjati najprej energijske slike, ki pa imajo seveda vsaka svoj namen. Še večji pomen sem dala tem slikam ravno z, ko sem začela ustvarjati točno za določeno osebo. Se pravi po naročilu, kjer ima energijska slika zraven, seveda tega estetskega vidika, neko zgodbo oziroma pomoč, da ljudem pritisne mogoče na tiste gumbe, kjer so blokade ali pa neki zadržki, da hitreje grejo skozi ta proces izpuščanja in osvobajanja in nekako stopijo na tisto svojo pravo pot in začutijo tisto pravo bistvo. Tako da dejansko slike zdravijo njih same, ne? Sami sebe skozi sliko. Čistijo neke blokade torej. Sploh ni treba razumeti. Dejansko je slika tak, da ljudje začutijo. Tudi tisti, ki ne verjamejo, zato tudi ne dajem toliko poudarka na to, da bi razlagala, zakaj in kak deluje, ker dejansko vse, kar počne, moreš občutiti. In to je tisto. Tudi skozi, tako kot smo, če nadaljujemo, je tudi tukaj knjiga. Ne? To je moja prva knjiga, Dotik angela od rojstva do rojstva. Ja, zakaj od rojstva do rojstva? Zato, ker se v bistvu začne z podoživljanjem mojega rojstva, prihoda na ta svet in konča z rojstvom moje hčere. Kljub temu, da je moja zgodba pa ni napisana kot biografija, ampak dejansko na tak način res direktno, osebno, neposredno, da se lahko vsak v njej najde. Ker, kaj sem ugotovila skozi vsa ta leta, da smo vsi zelo povezani. Ne glede na to, kakšne izkušnje imamo v življenju, doživljamo pa občutimo pa vsi enako. In marsikaj v življenju dan danes še zmeraj tabu. In o nekih starih ljudje ne upajo govoriti in so nekje skrivnosti potlačene globoko v nas, ki pa delujejo na nas vsak dan v življenju. Torej, katera je pa tista najbolj sveža zadeva, področje, s katero se ukvarjaš? Ja, res imam novi projekt, ki je že sicer v realizaciji. In sicer to, kar sem si že dolgo želela, svojo kolekcijo oblačil, ampak energijskih oblačil. Kar pomeni, da z novo tehnologijo tiska je potiskano blago z mojimi energijskimi slikami. Kar pomeni, da lahko te energije, ki so podpora, dajo ne vem, ali več samozavesti, moči in tak dalje, dejansko nosimo na sebi. Predvsem je seveda so zdaj tukaj v prednosti ženske, ker bo seveda za začetek res namenjeno predvsem ženskam, ampak so res ti prvi odzivi so točno to, kar sem želela. Ko vidi žensko, ko je kar zažari obraz in ko to obleče in reče, wow, to mora imeti, kaka energija. In to je tisto, kar sem želela še nek medij oziroma neko stvar, kjer bi res lahko na sebi nosil, res čutil to energijo. In mislim, da bo to s tem projektom zelo dobro se je izteklo in sem zelo vesela.
In... Zdaj je pa vprašanje, ne, treba je živeti, ne, preživeti, nekaj zaslužiti, ne, da lahko razvijaš, pa da lahko pomagaš drugim, pa da lahko sam tudi preživljaš. Ne, ti si najprej študirala pravo, ne? Ja. Zakaj nisi pravnica postala, pa šla v neko dan danes recimo navadno naravno službo, normalno? Zakaj naj, ker to nisem jaz. To je tisto, ko na nek način smo priučeni, naučeni, kaj bi naj bili in kdo smo, pa slej, ko prej spoznaš ali pa močno čutiš, da to ni to. In vsak mora slediti tisti svoj poti. In jaz sem od nekdaj vedla, da je ta pot prava, ampak sem skozi odlašala in bom, dokler ni tisto v meni tako močno postalo, da sem vedla, da enostavno moram na to pot, sem se odločila in enostavno je res bilo tako, da ko sem začela in se odločila, se je pot začela sama odpirati. In kako je zdaj povezano to s podjetništvom, recimo kako, kakšno obliko moraš imeti registrirano, da se lahko s tem ukvarjaš? V Mariboru si tudi aktivna na MRA-ju, ne? Ja, zdaj sem trenutno v programu MRA. Sem pa seveda šla skozi razne faze, oblik od samozaposlenega v kulturi, potem kot osebno dopolnilno delo, potem zdaj trenutno imam kot društvo, oziroma sem tudi zaposlena. In tako kot se je širila dejavnost, tako sem tudi glede na to obliko, kako bi rekla, poslovno obliko. Je pa dejstvo, kar je recimo zdaj, ko sem v MRA, ko spoznaš, predvsem to je problem nas umetnikov, da mi v prvi vrsti ustvarjamo in še ne razmišljamo, kak bi v bistvu za preživetje. Čeprav je pa dejstvo, da spoznaš, da če želiš čim več ljudem, se dotakniš čim več ljudi in čim več ljudem pomagati, da je enako povezano z poslom, zaradi tega, ker je tukaj vzadaj marketing, da priješ ti do čim več ljudi lahko, tudi če ne gledaš skozi denar, ker je zato, da se želiš čim več ljudi dotakniti. In tu več ni samo ustvarjanje, ampak pride zraven ta poslovnost, ki pač tam večini ne diši, ampak se slejko prej moraš z njo soočiti. Nisi se pa samo omejila z Mariborom, ne? Greš ne, tudi izven meja Štajerske, celo Slovenije, ne? Je to že izven meja Slovenije, je to že kar nekaj časa, ker že ustvarjam 10 let. Sem že, v bistvu imam preko 50 razstav po Evropi, svetu, tako da v Evropi sem že nekaj časa, sicer ne tako na veliko, ko bi želela, ampak sem že kar povsod malo prisotna. Je pa res, da letos je pa bila neka spet prebojna ali prestopna točka razstava v New Yorku, pa tudi izdaja knjige v angleškem jeziku, na angleški trg. Seveda pa se ne mislim tukaj ostaviti, ker mislim, da če imamo, ker če imamo v sebi nekaj zadati ljudem, mislim, da je naša naloga, da najdemo načine, da se dotaknemo čim več ljudi, saj koliko nam pač naše možnosti in znanja dopušča. No, želim ti uspešno še naprej in da srečaš čim več takšnih ljudi, ki jim lahko pomagaš. Ja, hvala lepa. V Mariboru imamo novo podjetje. Pravzaprav so se pred kratkim v Maribor preselili. Podjetje Flawless Code so mladi razvijalci namiznih računalniških aplikacij. Podjetje večino prihodkov ustvari na tujih zahodnih trgih. Največji odjemalci njihove programske opreme za spremljanje gradbišč in prenovo informacijskih sistemov so v Nemčiji in Belgiji. Do leta 2020 želijo še povečati število delovnih mest in svoja tržna deleža povečati v Nemčiji in Belgiji. To je dejal direktor Primož Kokot. Zgodba se je štartala že leta 2009, ko se je zbrala ekipa študentov iz fakultete Feri in iz ekonomskega faksa. Iz te ekipe je potem šlo dalje, dobivali smo razne mednarodne projekte, v zadnjih letih pa smo naš tržni delež in našo poslovanje še povečali, predvsem v Nemčiji, Belgiji, pa nekaj malega smo tudi delali za Švico. Vse veste, kak je to ideja, ti pride na misel, potem pa je potrebno jo pač tada pride do konca tudi, tada se spelje. Ne. Vsak član ekipe je zelo važen, tada se delo zrihta, da je točno na datum, da je koda in vsi programi, da so ok.
tada... V bistvu sta to z bratom ne, začela, tako. Sta skupaj, to je na nek način zdaj družinsko podjetje. Ne? V takem smislu, Ampak oba sta študirala ekonomijo, ne? Ukvarjate se pa predvsem kar strokovnim področjem, ne? Elektronike, mobilne aplikacije ali kako. Tako je. Oba smo hodila na ekonomski faks tukaj v Mariboru, vendar vsi naši zaposleni so pa hodili na feri oziroma na druge fakse, no? Ki so pač si tam pridobili znanje in iz lastnih izkušenj tudi, no. Ker vsi si zdaj predstavljajo, da ne vem, programirati znaš, če hodiš na faks, vendar programirati se lahko ti tudi naučiš v prostem času in če imaš ti to logiko za neko, potem gre to bistveno lažje, no. In kaj je zdaj pomembno na vašem področju, v bistvu, kaj je stil vašega vodenja tega podjetja? Spremljamo vas in opažamo, da precej skrbite za svoje zaposlene, ne? Ključno je teda, da je delavec oziroma oseba na delovnem mestu srečna, da ima sadje, kave, čaje, vse tukaj, da se gibamo, imamo ob 10. uri zjutraj in ob 14. uri popovdne 5 minut za jogo oziroma za vaje. Teda, ja, vadbo imamo. Vsaki prvi teden v mesecu imamo tudi prije fizioterapevta, da nas pošlihta. Zmasira, nastavi na pravo mesto. Tako smo potem spet dobri za nov mesec. A to je pomembno, ne, v tem načinu dela, ne, z računalnikom, si pač 8 ur, ne? Si skozi za mizo in si skozi, nič se kaj ne gibaš, no. In ful vreda je, da imamo potem tudi take žogice, imamo tudi ostale pripomočke, teda se potem celotno roka migajo mišice in vse skupaj, teda to je pač ful važno. Skrbiti za zdravje. Ne? Ja, ključne so tudi, da imamo vredo miške, tipkovnice, ekrane, teda je čim bolj prijazno delovno okolje. No. Imamo super opremo, lahko rečemo. S tem, ko ste prišli v Maribor, ne, prej ste bili kje, v Poljčanah? Hočah. Ja, prvo smo bili v Poljčanah, čist v štartu, potem smo videli, da so nam Poljčana premale, smo šli v Maribor, teda zdaj smo pa spet tukaj. Torej, v Mariboru pa spet neke nove priložnosti, čeprav vi delujete kar precej v tujini, ne, in ni zdaj tu kakšna posebna priložnost se odprla, pa dobra stvar, če si v Mariboru, ja, večje mesto. Odvisno, kako gledam, no? Ker če ti dobiš zunaj neki projekt, potem rabiš ti tudi kader, ki bo izvedel ta projekt. Ne? In zaradi tega Maribor za nas je neka nova stvar, je neka priložnost, teda iz tega vidika je Maribor vredo. No? Ker je faks, Celje na primer tega nima, Murska Sobota tudi nema neke više šole, ampak Maribor je vsekakor boljši, bolj primerno za okolje pa za pridobivanje novega kadra. Imeli ste tudi dogodek, ko ste odprli prostore, zelo pripravljen dogodek, prišel tudi predsednik države pa eminentni gostje, ne, ki so vsi pozdravili, da ste prišli v Maribor, ker ste tudi na nek način zdaj eden rešitelj težav brezposelnosti, ne, zaposlujete na novo, ja, tudi. Ja, vsekakor smo počaščeni, da je prišel gospod Borut Pahor, pa vsi ostali župan in vsi drugi, ki so prišli na otvoritev naših pisarn. Ja, v Mariboru vabimo vse, ki znajo programirati, ki imajo končan faks, da pridejo delati, da pridejo v našo ekipo, smo mladi, odprti. Trenutno iščemo 5 programerjev Java, .NET, in ostalih. No. Kaj pa za prihodnost? Kaj se lahko obeta Slovenija in pa svet od vašega podjetja? Lahko si obeta predvsem davke, nova delovna mesta in neka tehnološka, kaj bi temu rekli, tehnološki napredek, ja, razvoj. Tako, tako. Ja, mi vam želimo uspešno naprej, naj to družinsko podjetje raste in naj bo polno uspeha. Ja, najlepša hvala. V Mariboru pa imamo tudi dolgoletnega specialista za popravilo in menjavo avtomobilskih stekel. Poslovalnico ima tudi v Kopru, Ljubljani in Celju. Podjetje se imenuje Novomat in svojo storitev opravlja pod blagovno znamko Avtosteklo Center na Valvazorjevi 85. Poglejmo si tudi njihovo zgodbo. Začelo se leta 1986, ko smo na sejmu v Frankfurtu
videli aparaturo za popravilo avtomobilskih stekel in jo tudi kupili in šli 2-3 meseca kasneje na tečaj za delo tega popravljanja poškodovanega vetrobranskega stekla. In potem se je zgodba v Mariboru začela, podjetniška zgodba. Tako, ja. In to je zdaj že koliko? 32 let, ne? Ja, letos decembra bo 32 let že. In v teh letih, kaj ste se vse naučili kot podjetnik? S čim se danes ukvarjate? Pravzaprav, kaj nudite strankam? Ja, takrat smo začeli torej z popravili stekel, pa še tudi z izdelavo avtopralnic. In te smo tudi delali in tudi razstavljali na sejmu v Beogradu, salonu avtomobilov v Beogradu. Ko pa je Jugoslavija razpadla, smo pa z avtopralnicami zaključili in se posvetili avtomobilskim steklom. Torej, popravilo vetrobranska stekla in prodajo in menjavo ostalih stekl poškodovanih. To za vse avtomobile oziroma prevozna sredstva, tudi avtobusi, tovornjaki? Tako, ja. Mi smo se potem, ker smo specializirani za samo za stekla, smo rekli, moramo vsa stekla imeti v programu, torej imamo osebna vozila, kombije, avtobuse in tudi kamione, seveda. Ne. Pa tudi po naročilih, kakšne gradbene stroje, pa traktore. In povejte nam, ko ste tako izkušen podjetnik, kako je biti podjetnik v Mariboru, toliko let že imate za sabo, kaj bi svetovali mlajšim podjetnikom? Pa jaz bi jim svetoval, da začnejo delati in da se zgledujejo po tujini, kako tam gre, in da tisto nekak, tisto formo, obliko tudi k nam prenesejo in grejo čim prej v neko širino. Ne. Mi smo bili takrat v Jugoslaviji se širili, zdaj smo pa se po Sloveniji širimo. No. To je pač tale naša storitvena dejavnost, ki je bolj posvečena storitvi. Ne. Koliko pa vas je zaposlenih v vašem podjetju? To se malo niha, ampak zdaj nas je 25 zaposlenih. In kakšen odnos imate do svojih zaposlenih? Kakšen način vodenja podjetja je pri vas? Pa jaz bi rekel, da so tisti, ko so že, so nekateri že veliko let, da so se, kako bi rekel, navadili in smo se trudimo, da jih, kako bi rekel, pripravimo na delo z steklom, ki je specifično in občutljivo blago, treba biti zelo pazljiv in natančen. In tisti, ki so to, kako bi rekel, se privadili in ga vzljubili, kar vztrajajo pri nas. No? Kako pa pridete do teh po vaših potencialnih strank? Kdo je vaša ciljna skupina? S katerimi se največ ukvarjate? Pa ciljna skupina so praktično vsem ljudem, ki imajo težave, ki se jim steklo zlomi in nas pokličejo in poskušamo ugoditi. Ne? Torej, nimamo nekih posebej, torej vsem, s tem strankam. No, torej. Skrbite tudi preko spleta za neko ozveščanje, reklamo, samo svojo? Točno, ja. Sveda, dan danes je splet glavni in tam imamo spletne strani. Imamo tudi, zdaj smo nekak, glede, ker imamo poslovno enoto tudi v Kopru, smo naredili neko spletno stran v italijanščini, ker je trz, veliki potencial blizu. Tudi tam se stranke odzivajo. Drugače pa sodelujemo z zavarovalnicami, to z vsemi temi slovenskimi zavarovalnicami smo partner njihovi, imamo partnerske pogodbe in za njih opravljamo storitve cenjenja poškodovanega stekla, tako da stranka ne rabi hoditi na zavarovalnico. Ne. To je prednost, ne? To je neka prednost. Omenili ste, da imate poslovno enoto tudi v Kopru, še kje druge v Sloveniji? Ja, že veliko let, že tudi enih 18 let je v Ljubljani poslovna enota, prav tako je pa tudi v Celju, tako da imamo te glavne točke že pokrite. No, enako. Torej štiri poslovne točke so v Sloveniji vaše. Tako je. Kaj pa prihodnost še na koncu omenima, kakšno imate? Pa prihodnost je pa naša, tako bi rekel, da skrbimo, da smo, se razvijamo v tehniki, da imamo vedno boljše materiale, ko bi rekel, materiali, ki so pri lepljenju pomembni, orodje je pomembno, za izreze stekel, to delamo z brvico, ki je zelo, kako rekel, prijazna do avtomobila. Imamo tudi zdaj, postajo avtomobili samovozeči oziroma že nekak vrste posredno krmiljena, tako da imamo, kalibriramo kamere, kalibriramo senzore, tako da gremo s tehniko, tako kot se razvija avtomobilizem, gremo tudi mi. In veliko teh stvari je vgrajenih na steklo, tako da moramo biti kar na tekočem z vsemi novostmi. Ne?
Želimo vam čim več zadovoljnih strank. Ja, hvala vam lepa. Ne. Tudi danes je za vas podjetniški nasvet pripravil strateg in podjetniški svetovalec Aljoša Huber. Vsi se danes srečujemo z izzivom pomankanja časa. Dan danes je to postal že kar kroničen problem. Se sprašujete, ali je možno podjetje uspešno voditi in ob tem imeti še nekaj časa zase? Dan na našem planetu vedno traja samo 24 ur. Že več 100 tisoč let. Pa vendar nekaterim uspe v tem istem času narediti več. Nekaterim celo veliko več in bolje kot drugim. Praktično še nisem srečal podjetnika, ki ne bi bil bitke s časom. Pa ne samo za voljo rasti. Veliko se jih bori že z osnovnimi opravili, ki poganjajo podjetje. Nekateri pa se žal celo iz dneva v dan borijo za golo preživetje. In to kljub temu, da delajo po cele dneve. In med temi podjetniki je še vedno precej razširjeno prepričanje, da je nemogoče uspeti drugače. Moje izkušnje, lastne in tiste pri delu z mojimi strankami, kažejo, da je še kako mogoče uspeti in biti uspešnejši, če izboljšaš samo nekaj stvari na pravih mestih in na pravi način. Seveda je pomembno razdelati strategijo, si zastaviti vizijo ter recimo četrtletne in letne cilje. Še pomembneje pa je, kako to strategijo izvajate na mesečni, tedenski, predvsem pa na dnevni osnovi. Ali z drugimi besedami, zaposlovanje podjetja in seveda vaše življenje je izredno pomembno, kaj počnete vi, vaši sodelavci in partnerji vsak dan. Ali delate prave stvari ob pravem času in na pravi način? Tu je nekaj predlogov za učinkovito izvajanje opravil, ki zelo pomagajo mojim strankam in meni samemu pri doseganju naslednjih stopenj rasti. Kot prvo, vsak delovni teden začnite z načrtom nujnih ključnih sklopov nalog, ki vas bodo pripeljale do naslednje stopnje uspeha. Nekatere stvari je treba raziskati in razviti, nekatere uvesti, nekaj se je treba naučiti in precej stvari je treba postoriti. Zato tedensko in dnevno prilagajajte prioriteto opravil glede na vire, ki jih imate na razpolago. To je čas, energija, ekipa, tehnologija in pa seveda kapital. Pri tem je nujno razmišljati izven ustaljenih okvirjev tam, kjer zadeve ne delujejo dobro in stalno iskati boljše rešitve. Pri tem ne poskušajte biti popolni. Kot drugo, kompleksnejša opravila je ponavadi najbolje opraviti najprej v delovnem dnevu, spravi opravila, ki so komplicirana. Tako ne bomo obremenjeni z njimi pri drugih opravilih tekom dneva in seveda bomo spočiti in jih opravili hitreje in bolje. Kot tretja zadeva, pri vsem tem je pomembno, da nas ne premamijo druga, lažja dela ali celo odlašanje z nekimi drugimi, prijetnejšimi opravili. No, vsaj ne predolgo, a ne? Bodite načelni, a ne prestrogi sami seboj. Kot četrta zadeva, pri izvajanju opravil je pomemben fokus. Sploh pri teh kompleksnejših opravilih je pomembno, da imamo mir in da nas nihče ne moti. Zato izklopite telefone in razne opomnike, izklopite sprotno nalaganje e-mailov in jih preverjajte občasno, naprimer enkrat do dvakrat na dan. In na koncu priznajte si, da je večopravilnost mit. Dokazano je, da lahko naenkrat zavestno izvedemo le eno opravilo. Poskusi izvajanja več opravil hkrati so zelo utrujajoči,
kot ste verjetno ugotovili, ker nam fokus neprestano in nekontrolirano skače iz enega na drugo opravilo. To pa nam jemlje energijo. Zato so rezultati takega izvajanja večinoma neoptimalni. Dopovedati si je treba, da se boste odzvali na tako imenovane motilce, ki vas odvračajo od fokusa, ko pač pride čas za to. Pač glede na zadane prioritete in nujnost. Z nekaj vaje, vztrajnosti in načelnosti boste v tem vedno boljši. S tem pa bodo boljši tudi vaši rezultati. Splača se. Zato si dnevno zadajte samo toliko opravil, kot menite, da jih boste uspeli čim udobneje in učinkoviteje izvesti. Pri tem obvezno pustite prostor še za nepredvidene zadeve. Ironija je, da so prav nepredvidene zadeve praktično edina predvidljiva stvar v poslovanju. Če si zadate na primer samo 2 do 3 res pomembna opravila za napredek vašega posla dnevno, lahko s čisto vestjo odkljukamo zadane naloge in se zvečer zadovoljni spomnimo uspešnega dne, ne da bi nas preganjal nelagoden občutek krivde in neučinkovitosti. Tako se nas bo vse manj loteval tisti znani občutek, da nismo postorili dovolj. Ta tesnobni občutek pride na dan običajno, ko si dan prenatrpamo z opravili in se brez glava odzivamo naprej omenjene motilce. Kaj pa opravila, ki jih ne marate, v njih ne blestite in niti ne prispevajo k temu, da bi zagotovila pritok denarja v podjetje? Taka opravila je treba čim prej predati drugim strokovnjakom, bodi si v podjetju ali izven njega. In se posvetiti temu, s čimer vi prinašate največjo vrednost podjetju zdaj, v tem trenutku. Zavedati se je treba še ene pomembne stvari, ko boste uvajali te tehnike v svoje življenje in poslovanje. Ne bodite popolni, tega niti ne poskušajte, ker je to nemogoče in nepotrebno. Dovolj je, da ste pri tem vztrajni, načelni, a ne prestrogi sami s seboj. Ko vam bo uspelo usvojiti te tehnike, boste ugotovili, da ne le, da je vaše podjetje uspešnejše, ampak imate tudi vi naenkrat več časa in energije zase in za stvari, ki jih imate radi. Tudi oziroma prav zaradi tega, ker niste po 12 in več ur v službi in ne reagirate na vsako malenkost, ki v tistem trenutku ni pomembna za doseganje vaših poslovnih ciljev. Zato je ključno vprašanje, ki si ga zastavite zdaj takoj in ki ne bo škodilo, če si ga zastavljate tudi po 40-krat na dan. Ali v tem trenutku delam stvari, ki zdaj, v tem trenutku, najbolj pomagajo podjetju doseči zastavljene cilje? Z veseljem vsak četrtek z vami delimo uspešne zgodbe mariborskega gospodarstva in tudi pripravljamo podjetniške nasvete. Vse oddaje si lahko ogledate tudi na spletu lokalec.si. Hvala za vašo pozornost nocoj in lahko noč.